Psalmi, 16. psalm. Varuj me, mogočni Bog, ker v tebi iščem zavetja. Gospodu govorim, ti si mi gospod, ni sreče zame zunaj tebe. In svetim, ki so na zemlji, to so slavni, v katerih je vse moje veselje. Mnoge bodo bolečine tistih, ki hide za drugim Bogom. Ne bom daroval njihovih krvavih daritev, ne jemal njihovih imen na svoje ustne. Gospod je delež moje posesti in mojega keliha. Ti vzdržuješ odmirjeno mi dediščino. Merilne vrvi so mi padle v prekrasnih krajih, res, dobil sem prelepo dediščino. Slavil bom Gospoda, ki mi je dobro svetoval, tudi po noči me poučujejo moje obisti. Predočujem si Gospoda neprestano, ker je na moji desnici, ne omahnem. Tega se veseli moje srce in raduje se moja slava, tudi moje meso bo počivalo brez skrbi. Ker ne zapustiš moje duše v državi smrti, ne daš, da tvoj ljubljenec vidi trohnobo. Daš mi spoznati stezo življenja. Obilica najslajših radosti je pred tvojim obličjem. Polno milin v tvoji desnici vekomaj.